大家晚上好。 Dober večer vsem skupaj. 这是第3次来到刘家， V Ljubljani sva tretjič. 我们非常喜欢这个国家。 Ta dežela nama je zelo všeč. 我好几年前来参加过 Youth Conference， Pred več leti sem tukaj bil udeležen na mladinski konferenci. 昨天和今天我们去到马里， Včeraj in danes sva bila v Mariboru. 在那里我见到有一些老的朋友们。 Tam sem srečal nekaj starih prijateljev. 我们今天在这里是为耶稣基督做见证。 Danes sva tukaj kot priča Jezusu Kristusu. 我们来自中国， Prihajava iz Kitajske, 但是我们住在 Frankfurt。 vendar živiva v Frankfurtu. 做见证讲耶稣不仅仅是在讲故事， Biti priča in govoriti o Jezusu ne pomeni samo pripovedovati zgodbe. 做见证的意思就是说，讲耶稣在我们生命中做的事情。 Biti priča pomeni, da govorimo o tem, kako nam Jezus pomaga v našem življenju. 当我们每次听到耶稣故事的时候， Včasih, vedno, kadar slišimo Jezusovo zgodbo, 哦，耶稣帮助了我， rečemo, Jezus mi je pomagal. 耶稣帮助了我的父亲， Jezus je pomagal mojemu očetu. 耶稣帮助了我的生命。 Jezus mi je pomagal pri mojem življenju. 当我们每一次在听这样见证的时候， Vsakič, ko smo mu priča, 我们就知道神也会在你生命当中做同样的事情。 veva, da lahko Jezus tudi v vašem življenju naredi iste stvari. In English means, Lord, please do it again in my life. Po angleško, Gospod, prosim, naredi to ponovno v mojem življenju. 所以我每次听耶稣基督见证的时候，我们要默默的祷告。 Vedno, kadar slišava pričevanje o Jezusu, želiva moliti. 主啊，你能够在他生命当中做伟大的事情。 Jezus, prosim, stori velike stvari v njegovem življenju. 你在我生命当中能够做同样的事情。 Tudi v našem življenju naredi iste velike stvari, kot si jih naredil v življenju mojega očeta. 当我的母亲怀孕我的时候，我的父亲在监牢那边坐着。 Ko je bila mama noseča z menoj, je bil moj oče v zaporu. 我母亲怀孕第一次的时候，孩子有流产。 Prvič, ko je bila noseča, je splavila. 因为我的父亲在监牢里面，我的奶奶年纪太大。 Ko je bil oče v zaporu, je bila moja babica že prestara. 透过在田间的很辛苦的工作，这个孩子流产掉。 Mama je morala težko delati in zaradi težkega dela je prišlo do splava. 当我的母亲第2次怀孕的时候， Ko je drugič zanosila, 已经怀孕我7个月的时候，我父亲也是在监牢里面。 ko je bila 7 mesecev noseča z menoj, je bil oče še vedno v zaporu. 然后警察就来到我们的家， Policija je prišla k nam domov. 他们对我的母亲说，这个孩子要堕胎， Od mame so zahtevali, da splavi. 因为这个孩子的父亲是一个信耶稣基督的人。 Zato, ker je ta otrok človeka, ki verjame v Jezusa. 堕胎的时间定在2天以后， Datum splava so določili čez 2 dni. 所以我的母亲就在神的面前祷告。 Mama je zato molila pred Bogom. 主啊，你是垂听祷告的神。 Gospod, ti vedno slišiš molitve. 我们的耶稣基督真的是垂听祷告的神。 Jezus je Bog, ki posluša in ki usliši naše molitve. 在中国有很多的神， Na Kitajskem obstaja veliko bogov. 就好像德国的卖保险一样。
Podobno kot v Nemčiji. Podobno kot je v Nemčiji obstaja zavarovanje. 中国有厨房的神，有厕所的神。Obstaja Bog stranišča, obstaja Bog kuhinje. 在人的每个生命当中都有一个神。Vsak človek ima svojega Boga. 但是这样的神没有一个会听你祷告。 Vendar niti eden izmed teh bogov ne usliši molitev. 中国人都会说，你可以跟布达祷告，他一辈子都不会跟你讲话。 Če moliš Budo, ti nikoli v življenju ne odgovori. 因为他不会说话。 Ker ne more govoriti. 圣经上告诉我们说， V Svetem pismu piše, 他们有耳不能听， imajo ušesa, vendar ne slišijo. 他们有眼睛看不到， Imajo oči, vendar ne 他 vidijo. 们有口永远不会说话， Imajo usta, vendar nikoli ne bodo znali govoriti. 因为他们是人手所造的神。 Ker so bogovi, ki so si jih izmislili ljudje. 圣彼得讲到说，天上地下没有别的神， V nebesih, pod zemljo ni drugega Boga. 只有耶稣基督是我唯一的拯救。 Samo Jezus Kristus je naš pravi Bog. 耶稣基督垂听了我母亲的祷告， Jezus je uslišal molitev moje mame. 在我要的一天， En dan pred rokom določenim za splav 我就在家里面出生了。 sem se rodil. 当我出生的时候，我只有1公斤。 Ko sem se rodil, sem tehtal samo 1 kilogram. 我们的中国很大， Kitajska je zelo velika, 但是我们的村庄只有800人， vendar je bilo v naši vasi samo 800 ljudi. 所有的妇女们都跑到我们的家去嘲笑我的母亲。 Vsi sosedje so prišli k nam domov in se posmehovali moji mami. 他们说这个孩子太小了，一定会死掉。 Rekli so, ta otrok je premajhen, zagotovo bo umrl. Und上个星期我刚好度过了我33岁的生日。 Pred 2 tednoma sem imel 33. rojstni dan. 我活得很好。 Živim zelo dobro. 如果人允许的话，我会长寿的，会活得很久。 Če mi bo naklonjeno, bom morda živel zelo dolgo. 我太太是巴西人，from Brazil。 Moja žena je iz Brazilije. 我的太太经常跟我说，你是世界上最漂亮的中国人。 Reče mi, ti si najlepši Kitajec na svetu. 哈利路亚。今天讲故事永远讲不完。 Če začnem govoriti zgodbe, ne bom mogel povedati zgodb do konca. 我可以和大家讲1个星期的故事， Lahko bi vam govoril zgodbe cel teden, 因为我知道很多的故事。 ker poznam zelo veliko zgodb. 当我们听故事的时候，我们要认识一位神。 Ko poslušamo zgodbe, je važno, da spoznamo enega Boga. 他的名字叫耶稣基督。 In njegovo ime je Jezus Kristus. 我们虽然是中国人，你们是斯洛文尼人， Čeprav smo Kitajci in mi Slovenci, 但是我们有同样的信仰。 vendar imamo isto vero. 我们同样的信仰就是耶稣基督。 Vsi verujemo v Jezusa Kristusa. 世界整个宇宙当中最伟大的名字就是耶稣。 Največje ime na svetu je Jezus. 当这个名字每次说出来的时候，就有能力。 Vedno, kadar izgovorimo njegovo ime, pride moč. 当这个名字说出来的时候，就带着医治，带着盼望。 Njegovo ime prinaša pozdravljanje, prinaša upanje. 就在现在，神就在我们的中间。 Zdaj, v tem trenutku, je Gospod med nami. 神不仅垂听我母亲祷告， Gospod ni uslišal samo molitev moje matere. 这位耶稣基督就在今天也要垂听你的祷告。 Jezus Kristus
danes uslišal tudi vaše molitve. 我18岁的时候来到德国， V Nemčijo sem prišel, ko sem bil star 18 let. 我读过11年的书，换过10个学校。 V 11 letih sem zamenjal 10 šol. 有一半我的人生都是在做难民 Polovico življenja sem prebil kot begunec. 当我去到德国的时候，很多人对我说：“你这个人成不了什么的。” Vendar, ko sem šel v Nemčijo, so ljudje rekli, da ne bom nič postal. 你只是一个中国人而已， Ti si samo Kitajec. 可能你会开一个中国餐馆， Mogoče boš odprl kitajsko restauracijo. 然后你生命当中不会有伟大的事情发生。 V tvojem življenju se ne bo zgodilo nič velikega. 我是从小就信耶稣基督的， Že od malega sem veroval v Jezusa 我 Kristusa. 就学习圣经。 Učil sem se Svetega pisma. 我的生命不是别人说了算， Moje življenje ni bilo, kar bodo rekli drugi ljudje. 我的人生只有耶稣基督说了算。 V mojem življenju ni važno, kaj pravijo drugi ljudje, važno je samo, kaj pravi Jezus. 我知道我是被上帝爱的， Vem, da me Gospod ljubi. 他为我的生命付出了他流出了他自己的宝血。 Za moje življenje je prelil svojo kri. 我生命当中有很大的梦想。 Imam veliko sanj. 我在 Stuttgart 建立教会，在 Frankfurt 建立教会，我想要在整个欧洲都建立教会。 V Stuttgartu, v Frankfurtu sem ustanovil cerkve in želim ustanoviti cerkve po celi Evropi. 我们去到世界各地，向人传讲耶稣基督的福音。 Rada bi šla po celem svetu in razširjala evangelij. 我们的生命活得要有价值。 V najinem življenju mora biti neka vrednota. 我要鼓励大家，生命当中要有梦想。 Rad bi vas opogumil, da imate sanje, da v svojem življenju. 我们中间有很多的学生， Danes je tukaj veliko študentov. 可能有一天你会成为这个斯洛文尼亚的总统， Mogoče bo nekdo izmed vas nekega dne postal predsednik 可 Slovenije. 能有些人会成为这个国家的一些 minister， Mogoče bodo nekateri izmed vas postali ministri. 或许你会成为一个很有对这个国家贡献的人。 Mogoče boste postali ljudje, ki bodo veliko prispevali za to deželo. 上帝爱我们， Jezus, Gospod nas ljubi. 我们生命是有价值的。 Naše življenje je dragoceno. 我们活在地上就是要彰显出神的荣耀， 显出神的荣耀的。The purpose of our life to release the glory of God. Cilj našega življenja je oglaševati Gospodovo veličino. So may the Lord bless you, Bog vas blagoslovi. and may you receive big vision, big dream for your life tonight. Želim, da bi danes dobili velike vizije in velike sanje za vaše življenje. In Jesus' name, V imenu Jezusa. Amen. Amen. Halleluja. 哈利路亚。对你身边的人说，哈利路亚，耶稣爱你。 Recite ljudem poleg sebe, aleluja, Jezus vas ljubi. Halleluja. Kitajsko, aleluja, Jezus ajni. Ja, Jesus爱你。耶稣 is Jesus. I English I
哈利路亚，哈利路亚，说耶稣爱你，哈利路亚。你深着你信心的时候，对你身边的人看着他说：“哈利路亚，耶稣爱你。” Poglejte človeka poleg sebe in mu recite: Aleluja, Jesu ajni. 哈利路亚。我想问一下各位，有多少人相信这一本新旧约圣经是神的话，神的话语句句都是真实的？ Koliko izmed vas verjame, da je Sveto pismo Božja beseda in da je resnično? 哈利路亚！那么有多少人和我一样，最少读完一遍圣经的有多少人？ Koliko izmed vas pa si vsaj enkrat v celoti prebralo Sveto pismo? Prosim, dvignite roke. 当然不要怕，从今天开始，即使神的话对你那么重要，是真实，一定要读神的话。 Ne bojte se od danes naprej, ker je Božja beseda tako pomembna, berite Sveto pismo. 虽然你没有读完神的话， Tudi če Svetega pisma še niste prebrali v celoti, 但我相信我们的神父，我们的主教， verjamem, da naši duhovniki 我们的弥撒的时候都给我们有很多的分享关于耶稣。 da nam duhovniki med mašo povedo veliko o Jezusu. 按照圣经所说， Kot piše v Svetem pismu, 这位耶稣他为我们的罪死了，而且埋葬。 Jezus je za nas umrl in bil pokopan, 并且他从死里复活了。 ter za nas vstal od mrtvih. 我们中间在座的有多少位和我一样的相信这位耶稣不但为我们死了、埋葬了，从死里复活了？有多少人相信？ Koliko izmed vas verjame, da je Jezus umrl za nas, bil pokopan za nas in za nas vstal od mrtvih? Prosim, dvignite roko. 哈利路亚！那么你不但是相信他复活了，有多少人和我一样的相信他现在仍然活着？他昨日、今日，直到永远都是没有改变，他仍然活着，在我们中间有多少人相信？ Koliko izmed vas tako kot jaz verjame, da je Jezus še vedno živ med nami? 哈利路亚，哈利路亚！我告诉各位，你们的信仰比一个所谓美国的总统美国的有一个总统叫乔治布什，他告诉我说，他说我相信耶稣从死里复活了，可是。 Vaša vera je močnejša kot vera ameriškega predsednika Georgea Busha, ki je rekel, sem se srečal z njim, da veruje v Jezusa, ampak 他说：“可是云弟兄，我听说你为了耶稣的名字，被关到监牢里，被判刑14年，在监狱里面有10年的时间。” Vendar, brat Jun, slišal sem, da si bil v imenu Jezusa Kristusa 10 let v zaporu. 他说：“我相信耶稣能让瞎子看
彼得从监牢出来，但是你从中国的监牢里出来这件事情，我想不通。Verjamem, da Jezus ozdravi slepe, hrome, gluhe, da lahko ljudi reši iz zapora, ampak kako pa je mogoče, da je vas rešil iz kitajskega zapora? 中国是受贿啊，他给我比是送一点钱，他们把门开了。Vprašal je, ali ste plačali podkupnino in so vas pustili. 我就告诉他，我说相信这位耶稣，跟你说相信这位耶稣有一点不一样。 Rekel sem, moja vera v Jezusa ni ista kot vaša. 我说你相信的耶稣只是2000年前那个耶稣，我相信的耶稣不但是2000年的耶稣，我相信耶稣他今天仍然活着，他没有改变。 Vi verjamete v Jezusa izpred 2000 let. Jaz pa verjamem v Jezusa, ki je še vedno živ in med nami. 耶稣说：“我的羊听我的声音，我认识我的羊。” Jezus je rekel, ovce poslušajo moj glas, poznam svoje ovce. 我们中间有多少是主的羊？ Koliko izmed vas je ovac Gospoda? 哇！那么听过主耶稣的声音，用主不管是通过神父、通过主教或者主圣灵，听过主声音个人有经历的有多少位？ Koliko izmed vas je ne samo slišalo o Jezusa od vaših duhovnikov, ampak tudi izkusilo Jezusa? 不过有一部分没有听过，不要怕啊！我们需要一步一步来经历这位耶稣。 Del izmed vas ni slišal, ne bojte se. Korak za korakom moramo izkusiti, spoznati Jezusa. 看见听到了耶稣，耶稣的门徒们也听耶稣亲自跟他们讲道，也亲自看到耶稣为他们的罪被钉在十字架上。 Apostoli so sami slišali Jezusove besede. Sami so videli, kako so ga pribili na križ. 有一群姐妹们，她们到坟墓前，耶稣向他们显现的时候说：“我知道你们是要找拿撒勒人耶稣，他不在这里了，他已经复活了。” Množica ljudi se je zbrala pred njegovim grobom. Ljudje tam so rekli, vemo, da iščete Jezusa iz Nazareta, vendar ni ga več tu, vstal je od mrtvih. 耶稣也突然间向这一群渴慕见到耶稣的人向他们显现。 Ko je Jezus zagledal to množico ljudi, 耶稣对玛利亚说呀：“他说你就告诉我的弟兄们，我从死里复活。” rekel Mariji, povej mojim bratom, da sem vstal od mrtvih. 可是呢，门徒们听到以后说：“胡言乱语，不可能的。” Ko so apostoli to slišali, so rekli, to govorite bedarije, to ni možno. 所以我今天晚上听到这些弟兄姊妹，你们相信耶稣真的从死里复活了，你们是大有信心的人。 Ko danes slišim, da resnično verjamete, da je Jezus vstal od mrtvih, imate veliko zaupanje, veliko vero. 因为当你不相信耶稣从死里复活的时候，你每一天就是活在一个黑暗之中，把自己关起来。 Če ne verjamete, da je Jezus vstal od mrtvih, živite vsak dan kot v zaporu. 活在那种恐惧，活在那种不安，活在那种惧怕之中。 V temi, v strahu. 甚至把门关得紧紧的。
vrata trdno zaprete. 当我今天晚上来到这个地方的时候， Danes zvečer, ko sem prišel sem, 我看到天父耶稣站在这里， sem videl Jezusa stati tukaj. 他把他的手拿出来， Iztegnil je roko. 愿你们平安。 Že vam zaželel mir. 你们看我的手，看我的来吧。 Roka, ki ste jo, poglejte v mojo roko. 你们看我的伤疤。 Poglejte mojo dlan. 门徒们看见了这位从死里复活的耶稣， Ko so apostoli in učenci videli Jezusa, ki je vstal od mrtvih, 他们心里就立刻的喜乐了。 je v njihovih srcih nastalo veselje. 我今天晚上给大家来分享的就是说，听到耶稣、相信耶稣、认识耶稣还不够，我渴望你能够真正的经历耶稣。 Danes bi rad vam povedal, da to, da slišite Jezusa, ni dovolj. Želim, da ga tudi izkusite, da ga spoznate. 所以，美国的前总统乔治布什和他的太太、他的朋友们就说：“云弟兄，你要给我们做见证，怎样能够遇见耶稣？” Predsednik Bush in njegova žena so rekli, kako naj izkusimo, dajte nam dokaz, da ste res srečali Jezusa. 每一个与神相遇的人都有不同的经历，我想谈一下我的经历。 Vsak človek, ki sreča Jezusa, ima drugačno izkušnjo in jaz bi z vami delil svojo. 我是17岁的时候遇见了这位耶稣， Jezusa sem spoznal pri 17 letih. 那时的中国还像我们这个斯洛文尼亚一样是共产党的时代。 Takrat je bil na Kitajskem komunizem. 如果你传扬这位耶稣，那是违法。 Razširjanje evangelija je bilo protizakonito. 可是一个晚上，突然间我听到主耶稣在呼唤我的名字， Vendar sem nekega večera zaslišal Jezusa, kako kliče moje ime, kako me kliče po imenu. 云弟兄，你现在起来，向西向南传福音，做见证，把福音传回耶路撒冷。 Brat Bin, razširjaj evangelij na zahod in na jug. Ponesi ga nazaj do Jeruzalema. 我的妈妈是西国宣教士来给他讲的耶稣，她是老基督徒。 Mama je bila stara vernica, ki je v mladosti slišala za Jezusa od zahodnih misionarjev. 妈妈看着我儿子的头脑有问题了吗？ Mama, ko sem povedal mami, kaj se je zgodilo, je rekla: Sin, si znoral. 如果耶稣跟你说，他会告诉我的，你去睡觉去吧，那是那一个晚上。 Če bi Jezus želel govoriti s teboj, bo najprej govoril z mano. Pojdi nazaj spaj. 可是一个人遇见耶稣了以后，你走向路说，那个真的不一样。 Ko izkusiš Jezusa, se tvoja pot spremeni. 我们的姊妹她在中国生活过，她了解中国的孩子们还是很孝顺，听父母的话。 Moja prevajalka je živela na Kitajskem in ve, da otroci na Kitajskem spoštujejo besedo staršev in vedno naredijo, kar jim rečejo starši. 妈妈叫我躺在那里，我遇见耶稣了，我没有办法睡觉。这个声音一直喊叫我的名字，说你要去为我的名做见证，要传福音。 Ko sem tam ležal, nisem mogel zaspati, kar naprej sem slišal glas, ki je klical, da naj grem pričati, da naj postanem
priča Jezusu, da naj razširjamo evangelij. 后来就这个时候我开始传福音，不久的时候， Le malo potem sem začel razširjati evangelij. 公安局就把我这个村庄包围了。 In zelo hitro me je policija aretirala. 然后妈妈就戴到一个很高的帽子，把我们捆起来，到处在游街游行，来批的，到处都来批斗我们，来逼迫我们。Mama nas je zatem silila. 后来，耶稣的名字传开了，我不久就有一个通缉令说我是反革命。 Nedolgo potem so me razglasili za kontrarevolucionarja. 以后我就为了耶稣的名字关到监牢里。 Zaradi Jezusovega imena sem bil tudi zaprt v zaporu. 我个人其实，在监牢里面也有过很大的挣扎，心里有很多的挣扎。 V zaporu sem izkusil mnogo bitk s samim seboj. 我想像彼得、像保罗、像耶稣的门徒们一样，为耶稣殉道，为耶稣去死。 Kot apostoli Peter, Pavel, sem tudi jaz molil in tudi jaz sem dvomil v Gospoda. 可是没有办法，在监牢里面想死也死不了，我就开始不吃饭，也不喝水，就是没有办法死掉。 V zaporu tudi, če želiš umreti, ko sem želel umreti, nisem umrl. Prenehal sem jesti, prenehal sem piti. 因为当时在中国，如果是反革命首要分子，应该是判无期徒刑或是判死刑的。 Na Kitajskem v tem obdobju, če si bil kontrarevolucionar, si bil obsojen na smrt ali dolgoletno zaporno kazen. 后来突然间我听到主在对我说话， Nenadoma sem zaslišal Gospodov glas, ki mi je govoril. 你为我受的苦我知道， Poznam tvoje težave. 我要给你一个常客的门，是没有人能关的。 Odprl ti bom vrata, ki jih ne bo mogel nihče zapreti. 我在监牢里突然之间我会看见，我拿出一本圣经，我在成千上万人中间，在呼唤耶稣基督是主，为耶稣做见证。 Zagledal sem, imel sem vizijo, kako sem s svetim pismom šel ven med množico ljudi in pričeval za Jezusa. 我听到主说，我要给你一个敞开的门，将来是没有一个人能关住的。 Odprl ti bom vrata, ki jih nihče ne bo mogel zapreti. 我说主啊，那到什么时候？ Gospod, kdaj bo to, sem vprašal. 在监牢里面，主就告诉我说，到天一亮，到天亮的时候。 Gospod je rekel, ko se bo zdanilo, do takrat. 我告诉你，那是个漫长的黑夜。 To je bila za mene zelo, zelo dolga in temna noč. 后来在监牢里面，就有人告诉我说，你的妻子生孩子了。 V zaporu so mi prijatelji povedali, da je žena rodila otroka. 那就是我的儿子伊撒，是我在监牢的时候他出生的。 Ta otrok je bil Izak, rodil se je, ko sem bil jaz v zaporu. 因为我当时没有想到我还能够活着从监牢里出来。 Takrat nisem mislil, da bom še prišel živ iz zapora. 所以我就要了一个碑，然后在监牢里面为我的儿子就写下了一个遗书，就在一个草纸上写了一个遗书。 Zato sem v zaporu na kos papirja zapisal. 我必须告诉我的儿子，爸爸没有犯罪。 Napisal, sinu bi rad povedal, da nisem storil nikakršnega zločina. 爸爸是因着信仰耶稣基督传福音的缘故给
关到监牢里，我没有犯罪。 Očeta so ti zaprli, ker sem razširjal evangelij, nisem storil nikakršnega zločina. 我的信上是说，也许你出生以后就没有机会看到爸爸，但是我给你起个名字叫伊萨。 V srcu sem čutil, da morda ne bom imel prilike srečati svojega sina, vendar sem mu dal ime Izak. 所以他今天晚上能够起来和我一起为耶稣做见证，我们真的相信一件事：我们奉献给主的再多都没有上帝的给我们的更多。 Zato vam lahko rečem, ne glede na to, koliko mislimo, da damo mi Gospodu, Gospod nam da več, On da nam več, kot damo mi njemu. 后来就为了福音的缘故，一次又一次的关进监牢。 Zaradi evangelija sem bil kasneje znova in znova zaprt. 我还有一个女儿，她刚刚6个月的时候，我就被关进监狱了。 Imam še eno hčerko, ko je bila stara 6 mesecev, sem bil ponovno zaprt. 直到我第3次为了福音的缘故关进监牢的时候，2条腿被打断了。 Tretjič, ko sem bil zaprt zaradi evangelija, so mi zlomili obe nogi. 所以那天我在美国呀，在这个美国的国会呀，在美国就是给这个参政议员或总统们做见证。 Tistega dne v Ameriki sem v državnem zboru pričal ameriškemu predsedniku in ljudem v Ameriki. 我说我不是个超人， Rekel sem, nisem Superman. 我也不是一个24个小时都是属灵的人。 Tudi nisem človek, ki bi bil dajaven 24 ur na dan. 可是我经历到一件事情， Vendar sem izkusil nekaj. 我的救赎主耶稣，他是活着的耶稣，他能体恤我的软弱。 Izkusil sem, da nas Jezus posluša in da Jezus razume naše šibke točke, naše pace. 他如果对你一个呼召，或者对你一个建议，他不会忘记他的孩子。 Nikoli ne pozabi svojih otrok. 我说我第3次在监牢2条腿被打断以后，我每一天都躺在那个水泥的地板上。 Ko so mi zlomili obe nogi, sem vsak dan ležal na blatnih tleh 我在问神， in spraševal Boga. 你告诉我到天一亮，你都会来救我。 Rekel si, ko se bo zdanilo, me boš rešil. 我说神啊，我的天什么时候会亮？ Gospod, kdaj bo zame nastopila zora? Kdaj bo zame nastopil nov dan? 第3次关监牢的时候，我的妻子也因了耶稣的缘故，也关进到不同的监牢。 Ko sem bil tretjič zaprt, je bila zaprta tudi moja žena, vendar v drugem zaporu. 我在跟耶稣说，我有2个孩子， Jezusu sem rekel, imam 2 otroka. 他们出生的时候我不在监牢里，我在监牢里， Ko sta bila rojena, sem bil v zaporu. 我还有老母亲。 Imam tudi staro mater. 我说神啊，你为什么这样待我？ Zakaj tako ravnaš z mano, Gospod? 在我的生命之中有很多个为什么。 V mojem življenju je veliko vprašanj. Zakaj? 我告诉各位，我关监狱之前，我经历过很多神迹奇事，为人祷告病得医治。 Preden sem bil zaprt, sem izkusil, kako je Jezus ozdravil mnoge ljudi potom molitve. 可是当我在监牢的时候，我2条腿
腿断以后，我不相信我还能够站起来行走，或者从监牢里活出来。 Ko sem bil tretjič v zaporu in so mi zlomili noge, nisem več verjel, da bom še lahko vstal in nisem verjel, da bom prišel živ iz zapora. 我在大声喊叫：“上帝啊，你的耳朵聋了吗？你到底在哪里？” Glasno sem zaklical: Gospod, ali si postal gluh? Kje si? 所以今天我在到一个我们天主教的电视台上，上午在电视台上的时候，那个主持人告诉我说：“你好像那个海里跟佩特罗斯一样。”我说：“不，我差远了。” Dopoldne, ko so me snemali na TV, so mi rekli, da sem podoben, nisem razumela že, 像彼得。 podoben apostolu Petru. Sem rekel: ne, nisem, daleč od tega. 我说彼得在监牢里的时候，他能够安然睡觉。 Peter je v zaporu mirno spal. 教会为他祷告的时候，然后天使给他拍醒了，不要睡了，起来吧。 Ko sem molil, me je Gospod potapljal po ramenu in rekel: vstani. 然后把他从监牢里面带出来。我说我在监狱里的时候，是心里正是烦躁不安。 In zatem me je odpeljal iz zapora. Ko sem bil v zaporu, sem bil zelo nemiren, ne kot apostol Peter, ki je lahko mirno spal. 我在监狱里遇见神的时候，是我人生走到最低谷的时候，生命走到最低谷的时候。 Ko sem v zaporu srečal Gospoda, je bilo to na točki, kjer sem bil najbolj na psu, ko sem bil najbolj depresiven, ko mi je bilo najtežje. 我突然间就在我最软弱、最失败、 Ko sem bil najbolj šibek, ko sem se počutil najbolj nemočnega, 最怀疑主的时候，我遇见了耶稣。 ko sem najbolj dvomil v Gospoda, sem ga srečal. 所以我这个人呢，就好像这个圣经中这个多马一样的， Podobno kot 耶稣的门徒多马斯， podobno kot apostol Tomaž. 怀疑主，主就突然间出现了。 Dvomil je v Gospoda, potem v Jezusa, potem pa se mu je nenadoma prikazal. 云弟兄，你的天已经亮了。 Gospod se mi je prikazal in rekel: brat, zate je že nastopil dan. 监狱的门也已经开了。 Že sem ti odprl vrata zapora. 你知道，开始我听到神在叫我云弟兄的时候，我的生命整个开始活过来。 Ko sem zaslišal, da me Gospod kliče, sem užival. 在监狱里头的人是没有名字的， Ljudje v zaporu so številke, so brez imena. 也没有一个人来叫你弟兄的。 Ni niti enega, ki bi te poklical brat. 当我听到云弟兄的时候，我突然间想到，只有耶稣他称我为弟兄，也不为羞耻。 Ko sem zaslišal brat Jun, sem vedel, samo Jezus me lahko v tem kraju pokliče po imenu. 他告诉我说：“云弟兄，你转过身。” Rekel je: obrni se, brat Jun. 我当时就是在到这个地板上，在那个囚室里很小个房间，在那儿趴着，我不能够站起来。 Takrat sem bil v zelo, zelo majhnem prostoru in nisem mogel vstati. 我好像一个虫子一样，趴到地上，不能够动了。 Ležal sem na tleh, nisem se mogel premikati. 他这神让我转，我听到神让我转过身，我突然间转过身，我就开始爬起来了。 Ko me je Jezus poklical, naj se obrnem, sem padel na noge. 我就突然间有一个强有力的一个能力
但耶和华是我的荣耀。 Gospod je moja veličina. 耶和华是我的盾牌，他能够让我抬起头来。 Gospod mi pomaga, da stopim na noge, da dvignem glavo. 我在监牢里面就是控制不了自己啊，我就开始在监牢里面开始唱起来。 Nisem se mogel obvladati pesmi, prišla vame in sem začel peti. 而且我唱声音越唱越高的时候， Dlje kot sem pel, bolj glasno sem pel. 我就突然间听到这个看守的人员就看到这个人疯了。 Stražarji so rekli, temu človeku se je zmešalo. 这个传道人疯了。 Temu misionarju se je zmešalo. 我听到他们说我疯的时候，让我就为耶稣发疯吧。 Ko sem slišal, da so rekli, da je človek znal, sem rekel, pa naj bom nor za Jezusa. 我就开始大声在这个监狱里面就开始来大声的来宣告耶稣的名字。 Glasno sem začel oznanjati Jezusovo ime v zaporu. 我的声音越唱越大，他说我疯了，我就为耶稣发疯。 Dlje kot sem pel, bolj glasno sem pel, naj bom nor za Jezusa. 当我开始大声来唱来喊叫的时候， Sem glasno pel in klical. 那个看守人员那个警察呀，就说不要管他了，我们不要管他了。 So rekli stražarji, pustimo ga, zmešanje. 你发疯吧，在这里没有人爱你，没有人会同情你的，你死在这里吧。 Kar bodi nor, tukaj ni ljudi, ki bi te ljubili, ki bi imeli sočutje do tebe. 主耶稣爱我， Jezus me ljubi. 主耶稣爱我， Jezus me ljubi. 主耶稣爱我，有声音告诉我。 V svetem pismu piše, da me Gospod Jezus ljubi. 你不爱我，耶稣爱我。 Tudi če me vi ne ljubite, me Jezus ljubi. 虽然还是在监牢里面， To se je zgodilo v zaporu. 可是当我开始赞美神的时候， Ko sem začel slaviti Gospoda, 开始我放胆地来向神歌唱，来赞美敬拜神的时候， ko sem začel peti in ko sem vzel sveto pismo, 突然之间我感受到天堂，好像天国好像降临在那个监牢了。 se začutil, kot da bi se nebesa odprla v zaporu. 我完全的自由了， Popolnoma sem bil svoboden. 哈利路亚， Aleluja. 哈利路亚，哈利路亚。如果你在一个监牢的里面，让你每一天空惧怕。 Če ste v zaporu in ste vsak dan prestrašeni, se bojite, 我告诉你， vam povem, 耶稣他认识他的羊， Jezus pozna svoje ovce. 你夜间即使起来，即使躺下来，你在夜晚呢，即使起来，即使躺下，耶稣都知道。 Če ostanete ali če ležite, Jezus to ve. 你在黑夜之中，你一个人孤独地在那哭泣、流泪。 V temi, ko osamljeni jokate, 也许你在病痛之中， ko ste bolani, 也许你的亲人每个人都离开了你， ko so vas vsi bližnji zapustili, 也许你在一个捆绑之中不再自由。 če ste zvezani in se ne počutite svobodne. 我告诉各位，耶稣他从来没有离开过我们。 Vam povem, Jezus nas nikoli ni zapustil. 这是我的经历。 To je moja izkušnja. 他爱我，他也爱你。
ljubi tudi vas. 我就在这个时候，我就问耶稣：那我的天到底什么时候会亮？ V tem trenutku sem vprašal Gospoda, 我已经说了，神告诉我说，你的天已经亮了， kdaj bo nastopil dan zame. 监狱的门也已经开了。 Čeprav je Gospod že pred tem rekel, tvoj dan je nastopil, vrata zapora so že odprta. 现在起来走吧， Vstani in pojdi. 哈利路亚！我听到主要我从监牢里走的时候， Ko sem slišal Gospoda, da naj odidem iz zapora, 有时候神在回应我们祷告的时候，我们是很害怕的。 ko Gospod odgovori na naše molitve, nas je včasih zelo strah. 我第一个想到的，这是监狱。 Najprej sem pomislil, to je zapor, to je strogo varovan zapor. 我今天告诉各位，神做事比你想的还快。 Povem vam, Gospod deluje hitreje, kot si mislite. 有人告诉我说，云弟兄，高科技现在电脑、电话、internet是很快的。 Ljudje so mi rekli, dan danes je internet, telefon, računalniki, vsi so zelo hitri. 我告诉各位，神要改变一个人的生命的时候，比那个电话、电脑比人想的还快。 Povem vam, Gospod lahko spremeni vaše življenje hitreje kot računalnik, hitreje kot internet. 我都突然间听到主在告诉我说，监狱是一个事实，但我是真理。 Gospoda sem slišal, kako mi je rekel, zapor je stvarnost, jaz pa sem resnica. 我要给你自由，起来走吧。 Vstani in pojdi. 我就是这样的从监牢里面挣扎了以后，就这样顺服神了。 Takšna je bila moja izkušnja z Gospodom. 当我从监牢里面走出来那一刹那， Ko sem prišel iz zapora, 不是没有警察在那儿来看守， ni bilo tam nobenega policaja niti stražarja. 有4道监狱有4道铁门， V zaporu so bila 4 železna vrata. 每一道铁门都有看守的人。 Pri vsakih izmed teh vrat je bil običajno stražar. 奇妙的就是我从这个门在经过的时候，这个门就开了。 Čudežno je bilo, ko sem šel čez vrata, so se mi vrata odprla. 也没有一个警察看守人员问我说：“你往哪里去？” In niti eden izmed stražarjev, izmed policajev me ni vprašal, kam grem. 我也没有告诉他们我要走了。 Nisem jim povedal, da odhajam. 当我刚刚踏出监牢门的时候， Ko sem prišel do vrat iz zapora, 突然间就有一个出租车在那儿外面等着。 je bil tam taksi, ki me je čakal. 出租车的司机他没有问我说你是逃犯吗？ Voznik taksija me ni vprašal, ali si pobegnil. 我告诉各位，那个不是个宾馆的，那是个监狱呀，监狱门监员当然是不可以有出租车的。 To ni bil hotel, to je bil zapor in nemogoče je, da bi bil pred zaporom taksi. 可是有一个出租车就在那儿等待着，你往哪里去？我说要上班，往前走越快越好。 Vendar je bil vseeno tam taksi, ki me je čakal. Voznik me je vprašal, kam grem. Rekel sem na delo, peljite naravnost, čim hitreje. 当我坐上这个出租车， Sem se usedel v taksi. 突然间有一句神的话语进入我的心。 Je v moje srce prišla Gospodova beseda. 云弟兄，我是圣洁真实的神。 Brat Vim, jaz sem resnični Bog. 我开的门是没有人能关的。
Vrata, ki jih jaz odprem, ne more nihče zapreti. 我关的门也是没有人能开的。 Vrata, ki jih jaz zaprem, tudi ne more nihče odpreti. 那个时候，我立刻感受到，不单单是监狱的门开了， Takrat sem začutil, ne samo, da so se mi odprla vrata zapora, 我突然间能够看到的，好像人的心呐、就开始开了。 videl sem, da so se odprla tudi srca ljudi. 神要开始打开这个福音传回耶路撒冷的门，他要在佛教的国家，在印度教的国家，在布迪斯的国家要开门。 Jezus je odprl zadnja vrata razširjanja evangelija v budističnih deželah, kot je obljubil, da bom ponesel evangelij nazaj do Jeruzalema. 所以我们来到这里聚会之前呢，神父在到上面呢，来给我们在到这个旅馆的时候是，还在给我来讲，与弟兄福音传回耶路撒冷是什么？ Preden pred mašo me je duhovnik vprašal, brat Jun, kaj pomeni ponesti evangelij nazaj v Jeruzalem? 我今天站在这里，好像做梦的人一样。 Danes stojim tukaj kot v sanjah. 我经历到神，他是真实的神。 Izkusil sem, da je Gospod resnični Bog. 上个月， Prejšnji mesec 我20年前和我一起关监牢的，一起关在监狱里的朋友们，我们在美国有一个聚会。 Prejšnji mesec smo se s prijatelji, s katerimi smo bili na Kitajskem skupaj zaprti, srečali v Ameriki. 我说20年，那正好聚集那一天是我说是满20年。我说20年的今天，我们是全部因着福音的缘故关进监牢里。 Na tisti dan je bilo točno 20 let od tega, ko smo bili zaradi razširjanja evangelija zaprti. 没有一个人说我活着出来。 Nihče ni mislil, da bomo živi prišli iz zapora. 也没有一个人说你们这个福音传回中国教会福音传回耶路撒冷这个意向是能够成就的。 Nihče tudi ni rekel, da vizija, da se ponese evangelij nazaj v Jeruzalem, da je nemogoča. 20年后的今天，我们真正看见，当我们宣告福音传回耶路撒冷这个意向的时候，现在的中国的门整个开了。 Po 20 letih smo se srečali in smo videli, vrata Kitajske so se odprla. 我来这里不久，我听说我们的这个中国的一个前领导人也来到这里来讲中国的一带一路。 Slišal sem, da je tudi nek drugi, ne vem za koga se gre, nekdo drug bil tukaj in drugi Kitajec je bil tukaj in nekaj govoril. 今天晚上咱们站在这个地方，耶稣就在我们中间。 Danes, ko stojim tukaj, je Jezus med nami. 如果你个人是在一个不同的监牢的里面， Čeprav je morda vsak izmed vas v svojem zaporu. 虽然我们这个国家现在是一个自由的国家，但是我能够感受到有很多人是在监牢的里面不得自由。 Čeprav je vaša dežela svobodna dežela, čutim, da vas je veliko v zaporu, zaprtih. 我不知道你是在一个什么样的监牢的里面。 Ne vem, v kakšnem zaporu ste. 也许你在一个癌症，也许你在一个病痛的监牢里面，医生说你没有希望。 Mogoče ste v zaporu bolezni in pravijo zdravniki, da za vas ni upanja. 也许你在一个毒品的监牢的里面。 Mogoče ste v zaporu drog. 也许是一个宗教把你放到监牢的里面。 Mogoče ste v zaporu določene vere. 耶稣活着，
Jezus živi. 你能够面对明天。 Lahko se srečate z jutrišnjim 我 dnevom. 告诉你，耶稣活着，你不需要惧怕， Jezus živi, ne bojte se. 他能够把你从你的监牢里面带出来。 Lahko vas povede iz vašega zapora. 我用耶稣告诉我的话语来告诉你， Povedal vam bom z Jezusovimi besedami, ki jih je rekel meni. 你的问题是事实，不代表真理。 Tvoje težave so dejstvo, niso pa resnične. 这个国家的问题也是事实，也不代表真理。 Tudi težave te dežele so dejstvo, niso pa resnične. 你知道，当开始我的儿子，我们来到这个国家下飞机之前，我突然间听到主在告诉我一句话。 Ko sva s sinom prihajala v Slovenijo, mi je Gospod povedal, 斯洛维亚这个小小的民族要增加1000倍。 ta mali slovenski narod se bo potisočeril. 至少的微小，这个微小的民族要增加1000倍，这个软弱的国要成为强盛。 To šibko ljudstvo se bo potisočerilo. Ta šibka država bo postala močna. 我个人的祷告， Moja molitev je, 我相信我们大家在一起祷告的时候，天要为这个国家打开。 ko bomo skupaj molili, bi rad, da molimo za to, da Jezus odpre vrata te dežele. 哈利路亚！耶稣从死里复活了。 Jezus je ostal od mrtvih. 哈利路亚！不要再活在那个恐惧不安的里面，喜乐吧！耶稣从死里复活了。 Ne obupujte v temi in težavah. Jezus je ostal od mrtvih. 他能把我从这个监牢里面带出来，他也能够把你从你的监牢里面带出来。 Če je mene popeljal iz mojega zapora, lahko tudi vas popelje iz vašega zapora. 多少人和我一样的相信，耶稣受的鞭伤能够带给我们医治。 Koliko izmed vas verjame, da lahko Jezusove rane nam prinesejo zdravljenje? 呀，耶稣受的刑罚能给我们带来平安。 Jezusovo trpljenje nam lahko prinese mir. Ali verjamete to? 哈利路亚！有多少人你还相信圣经？耶稣说：“当信主耶稣，你和你的一家都必然得救。”你相信吗？圣经 Koliko vas verjame, da vas lahko Sveto pismo reši? 哈利路亚！我真正渴望跟弟兄姊妹一起来祷告，来经历神。 Želim si, da bi skupaj molili in skupaj izkusili Gospoda. 我相信我在监狱祷告的时候，主耶稣就听我们的祷告。 Verjamem, ko smo v zaporu, da lahko Jezus usliši naše molitve. 但是我更相信， Še bolj pa verjamem, 我们今天晚上在这里聚会的时候，在耶稣的面前，在十字架下来祷告的时候，主耶稣他就在我们中间。 da je Jezus danes, ko smo tu, ko molimo pred njegovim križem, da je med nami. 多少人期待神迹也能够在你的生命中今天晚上发生？ Koliko vas pričakuje, da se lahko danes čudeži zgodijo tudi vam? 哈利路亚！我们一同站起来。 Skupaj vstanimo. 哈利路亚！哦，谢谢。一撒上菜，我们一起祷告。哈利路亚！ Sedaj bomo skupaj molili. 哈利路亚！我现在请一撒菜。 Izak vodi molitev. Come, let's pray.
Heavenly Father, thank you so much for this precious evening. Božji Oče, najlepša hvala za ta dragocen večer. Holy Spirit, we invite you to come into our midst. Sveti Duh, pridi med nas. Welcome, Holy Spirit. Dobrodošel, Sveti Duh. Come with your healing. Pridi in z močjo ozdravljanja. Come with your hope and light into our life. Pridi s svojim upanjem in svetlobo v naše življenje. In the name of Jesus Christ, we bless this country, Slovenia. V imenu Jezusa Kristusa blagoslavljamo to deželo Slovenijo. This nation will become a great nation. Ta narod bo postal velik narod. These people will become a strong people. Ti ljudje bodo postali močni ljudje. Your kingdom come to Slovenia. Tvoje kraljestvo naj pride v Slovenijo. Your will be done in this nation. Naj se tvoja volja uresniči v tem narodu. Come with your glory and fulfill these people. Pridi svojo slavo in napolni te ljudi. Lord, I pray for my brothers and sisters in this church. Gospod, molim za brate in sestre v tej cerkvi. We need an encounter with you. Potrebujemo srečanje s tabo. Open our eyes. Odpri naše oči. Open our heart for your miracle. Odpri naša srca za tvoj čudež. I pray for each one who needs a miracle in their life. Moli za vsakogar izmed nas, ki potrebuje čudež v svojem življenju. Come, Holy Spirit. Pridi, Sveti Duh. Release your power. Sprosti svojo moč. We give you all the glory. Dajemo ti vso slavo. In Jesus Christ's name. V imenu Jezusa Kristusa. Amen. 下面我祷告的时候，我邀请弟兄姊妹，你们一同和我举起我们圣洁的手，来到主的面前，坦然无惧的举起圣洁的手。 Prosim vas, brati in sestre, dvignite svoje roke in gremo skupaj pred Gospoda. 不要怕，哈利路亚！我祷告一句，你跟我祷告一句。 Za mano molite stavek za stavkom. 从死里复活的耶稣， Od mrtvih ustali Jezus. 今天晚上我坦然无惧地站在你的面前。 Danes zvečer stojim gol pred tabo. 愿你的国降临在我们中间。 Naj pride tvoj duh med nas. 愿你的国降临在我们斯洛维亚这个国家。 Naj tvoje kraljestvo pride v Slovenijo. 愿你的旨意也行在你的教会，行在这个国家，如同行在天上。 Pozdravi to deželo. 主耶稣， Gospod Jezus, 我需要你的拯救。 potrebujem tvojo rešitev. 我需要耶稣的怜悯。 Potrebujem tvoje ime.
Verjamem v kri, ki jo je Jezus prelil na križu za nas.能洗净我一切的罪。 Verjamem, da lahko ta kri opere vse naše grehe. 我相信耶稣受的鞭伤能给我医治。 Verjamem, da nas lahko Jezusovo trpljenje ozdravi. 我相信主耶稣受的刑罚能带给我平安。 Verjamem, da nam lahko Jezusovo trpljenje prinese mir. 奉耶稣基督的名， V imenu Jezusa Kristusa. 阿门。主耶稣啊，我现在奉你的名，要断开人身上这个锁链和枷锁。 Gospod, v Tvojem imenu bom odprl verige in spone teh ljudi. 我要奉耶稣的名给他们有自由。 V imenu Jezusa Kristusa jim bom dal svobodo. 我要奉耶稣基督的名，把天上来的平安、喜乐给这个国家。 V imenu Jezusa Kristusa bom prinesel tej deželi mir. 我要奉耶稣的名宣告， V imenu Jezusa Kristusa razglašam. 这个国家幕后的荣耀， Šibka veličina te dežele 要大过先前的荣耀。 se bo potisočerila. 奉耶稣基督的圣名， V imenu življenja Jezusa Kristusa. 阿门，阿门。现在对你身边的人，最少对你身边3个人说：哈利路亚，耶稣爱你。 Vsaj 3 ljudem okrog sebe recite: Aleluja, Jezu ajni.